Ma je prišel Samuel Jackson do mene in rekel, Rok, kje je dobra pica, sem rekel, pet z mano, ne te peljem. In ga peljem v pizzerijo in tip se res naje pico, ne. In pride nazaj in napiše, prav, peš Rok, v Italiji imajo dobro pico, no se rekel, kakšna Italija ima, to je Trste, Slovenija. Ti so v Sloveniji. Ja? Četrtkovo jutro je postreglo še enim, lahko rečemo, izredno zanimivim intervjujem. Danes bomo celo malo American, malo bomo Hollywood, malo bomo stanti, malo bomo tudi mi kaskaderi, ker imamo danes namreč tukaj izredno zanimive goste. Začenši pozdravim gospoda Roka Cvetka. Dobro jutro. Dobro jutro, lep pozdrav vsem poslušalcem Radia Kabrisa. Z njim pa tudi Jasmin Hadžić in Sara Ratoša. Dobro jutro obema. Dobro jutro, vsem skupaj. Ne vem, če so te vajeni jutranjih ur, ampak vseeno. Gospod Cvetkov, praktično edini slovenski kaskader. Ali bi lahko, ne vem, znali še koga našteti? Ali zakaj je v Sloveniji mogoče tako malo kaskaderjev? Kaj se vam zdi? Lahko rečem, da sem jaz bil edini kaskader v Sloveniji kar ne 30 let, po 30 letih sem pa že naredil malo podmladka, ne, da jih imam kar neki. Ampak sem pa edini kot stunt koordinator, ki znam pa režirati akcijske prizore in pripraviti akcije, izbrati kaskaderje, ta prave, kjeri kaskaderi lahko kaj delajo, tako da iz Kopra imam tudi dva tle, ki sta zdaj poleg mene, to sta Sara pa Jasmin. Kar nekaj časa smo jih trenirali, da so zadevo začeli obvladati in jih kar jemljem sabo na snemanje. Tako da pomladka imam kar nekaj zdaj enih, lahko rečem v Sloveniji imam tam 30, iz Hrvaške imam vse skupaj okrog 100 jih imam. Kako pa se je poklic kaskaderja spreminjal čez leta? Je mogoče bilo včasih, ko ste vi začeli, malček bolj nevarno, je zdaj mogoče malo bolj varno? Kako bi lahko primerjali kaskaderstvo v vaših začetkih in danes? Veste kaj, to je pa velika razlika, ne? Jaz prvih 30 letih kot kaskader, kot sem delal, ne? Jaz se spomnim, ko še v Jugoslaviji, ko smo snemali, jaz sem delal s Clint Eastwoodom, pa nismo imeli ščitnike. Tako da Clint Eastwood nam je obljubil ščitnike in ko je šel nazaj v Ameriko in je res nam tip poslal ščitnike, ne, vsem jugoslovanskim kaskaderjem. Tako da lansko leto sem delal Tin Soldier z Robert De Nirotom in ki je bil njegov sin tam. In ko sem jaz njegovemu sinu vse to razložil, kako smo mi včasih snemali, da nismo imeli ščitnike, pa da smo si noge lomili in da je njegov foter bil tisti frajer, Jack, ki je pa poslal iz Amerike, je nam poslal 2 škatle ščitnikov, da smo mi lahko delali. On ni mogel verjeti, v tistem momentu ga je poklical fotra in ga je vprašal, če je to res. In fotor mu je rekel, seveda je res. In tudi datum je povedal, vse, imena, ne moram verjeti, tip si je vse zapomnil. Lansko leto na Tin Soldier si bila zdrav, smo bili skupaj, so bili tudi oni z mano, Scotty Eastwood. Faca, tip je nam poslal res te. In takrat smo se mi, ko smo se metali, mi smo volno dali v spodi, pa gate smo si dali na kolena. Danes so taki ščitniki, mislim, danes je kar precej lažje biti kaskader, ker imaš tako opremo, ne. Naprimer, jaz sem bil v Hongkongu z 76 metrov sem letel iz stolpnice, direktno na šipo dol in ko sem šipo prebil, so bili dol enih par spužvic. Tako da danes tega ni, danes so zajle, danes ni pravih šip, so sladkorne šipe, mislim, je čist drugo, no. Dosti lažje. Zdaj pa eno mogoče vprašanje kar za vse treba, za vsakega posebej. Koliko enega straha, oziroma kako se strahom spopadate in koliko ga je prisotno recimo pri nekem podvigu? Kako se recimo spopadate s tem? Ja, jaz sem kar dosti, zdaj pa najmalo oni povejo, ker oni so začetniki bolj, ne, tako da... Lahko rečemo samo to, da straha ne sme biti v tem trenutku, ko se izvajajo kakšni resni podvigi. Res moramo biti 100% pripravljeni na to, kar delamo, skoncentrirani in straha ni, akcija se začne in greš. Ja, res je, še posebej spasitek vse scene zvadi in vedno je tam moto safety first, tako da vedno je malo tistega adrenalina, ampak zdrav adrenalin, ni tako tak adrenalin, da bi te spravil v paniko, pa da pa ne uspeš pač odigrati, oddelati scene. Ampak... Ja, ker če te je strah, to je zelo nevarno. Jaz 45 let to delam in jaz, ko pogledam fanta, točno vem, ali bo sposoben narediti ali ne, ker ga vidim, dokler se mu roke tresijo, ko se jaz z njim pogovarjam, tle se že me zabreza. Sem imel lansko leto primer pra Robert De Niro, tam ste bili tudi prisotni, so prišli v skupino, sem imel rigere iz Malte in pa če bil en tak bolj bucko, ne, je tako mi hodil in jaz sem mu rekel, daj mi to, jaz bi 3-krat vzel, dokler on enkrat da, ne, jaz sem rekel, ti nisi za to, sem rekel, ti si riger, ti delaš štrike, mi lahko ti odletijo prste, ne.
14 dni zatem mu je cel Tako se je palc zgodilo, kompletno odletel, tako da Kito vse. skito vred. Ja. Je kar. In sem ga upozoril, sem vedel, se je to zgodilo, zato ker s takimi izkušnjami točno vem, kjer lahko dela in kjer ne. Glede na to, recimo, da sem Saro na prvi projekt vzel, je bil prvi projekt, tak večji Expendible sem jo vzel in sem točno vedel, kaj lahko naredi in kaj ne, sem jo pravilno postavljal, smo vse speljali brez ene napake. A je mogoče, če govorimo o strahu, kaj kar pa vas je strah? Mogoče, če pogledamo življenje na splošno, imate kakšen strah v življenju? Straha, dajmo reči, da ga ni, no. Ne. Meni je strah, ko mi jemljajo kri. Evo. Ja, lahko počnem vse, sem sredi eksplozij, sredi streljanj, ko mi jemljajo kri, ne smem gledati. Jaz pa injekcije, mene je strah injekcije, jaz se najbolj bojim, če dobim moritko injekcijo. To je meni smrt. Rajši skočim, ne vem, s katerega nadstropja, lahko naredim kar 76 recimo, brez problema, injekcija je pa zame smrt. No, Jaz, ko jo vidim, se začnem tresti, sem trd kot kamen, mi je ne more niti nabiti. Evo, zanimivo, ne? Ok, dobro smo začeli, dajmo mi en glasben predah, en komad časa, da še malce zadihamo in da pomislimo, kako je to leteti 76. nadstropja na šipo, na par nekaj zaščitic. Jaz sem ostal tam, se upravičujem, ostanite z nami na Radio Kapris, dobro jutro. Jutro. Četrtkovo jutro in Rok Cvetkov v našem studiu, z njim pa tudi Jasmin Hadžič in Sara Ratoša. Še enkrat dobro jutro našim gostom. Dobro jutro. Zdaj počasi bi bil čas za en kafe. Pijete kafe vsi? Seveda. Vsak dan zjutraj. Se mi zdi, da v vašem poslu je zagotovo kofein eno tistih dobrih sredstev, eno sredstvo tako, ki pomaga mogoče, veš, da si pront in pripravljen na vse, kar se kaj takega dogaja. Manca, oziroma Aljaž. Tako, v bistvu mene zanima, je kakšen takšen prizor, ki vam v bistvu še danes ostal v spominu kot bolj nevaren, kot ste pričakovali, pa tudi kako je s poškodbami. Če se ne motim, prej ste rekli, Rok, da ste že dali opozorilo enemu izmed kaskaderjev, pa ste potem poškodoval. To je verjetno to na lastno odgovornost se odločil. To, če bi bil moj kaskader, jaz mu ne bi dovolil delati, ne? Ampak to ni bil moj kaskader, ampak jaz sem imel najeto skupino rigere iz Malte, ki pa sem že producenta upozoril, da te rigere mi niso všeč in ne odgovarjam za njih. Tako da smo prav podpisali, da so na lastno odgovornost. Oni pač delajo za sebe, čeprav so bili profesionalci, so imeli opremo, ampak kompletno opremo so imeli s sabo, jaz sem videl, da to imajo, da obvladajo, ampak pol, ker sem videl, enih par fantov mi niso bili všeč in so šli delati na lastno odgovornost. Pač meni je rekel producent, je rekel, lahko jih pošljem domov, pripeljati svoje, moji so bili vsi zasedeni, jaz nisem mogel. Od teh situacij je bila mogoče v vaši karieri kakšna taka, ki je potem se izkazala za bolj nevarno, kot se je pričakovalo? Recimo lansko leto, ko smo snemali 2 leti nazaj, jaz še zmeraj mislim, da je to lansko leto, ampak je že 2 leti od tega, sem mogel iti dokončati film še v Bolgarijo, ostal sem sam, brez nobenega pomočnika, kompletno sem imel in Kitajce, in naše, in Bolgare, za vse sem bil sam. Smo imeli ene par vaj z motorji, ne vem, Jasmin, si bil ti? Ja, sem bil zraven, sicer nisem bil v tem momentu glih zraven, ko se je pač to zgodilo, ampak hvala Bogu, res, da so bili naši fantje in da so bili zelo prisotni, kar se tiče z glavo na mestu. Smo bili mali izigrani, ne? V bistvu jaz sem naredil rehearsal, to vajo kompletno in smo naredili fenomenalno vse, po enih stopnicah smo leteli z motorji gor in tu gor, dol, pač posnel sem, režiser je rekel, super, gremo snemati, sem rekel, ne bomo snemali, sem rekel, ker ko bomo snemali, ne bojo imeli čelade, si želim, da se ta platforma razširi, naredil risk assessment, koliko je treba. In smo se zmenili, da ta prizor bomo snemali mi v petek, zadnji snemalni dan, da bomo to delali. Nakar mi smo čez dan snemali do poldne te vožnje, hitre, streljanje, pa to padanje. Smo vse to posneli in pride že do mene in mi reče, zdaj smo mi to končali. Moja hčer je dublirala tole Jamie Foxx. Megan Fox, da jih že mešam. Je dublirala Megan Fox. Je rekla, Tjaša, tato, se rekel, pač ustala boš sama, jaz ne moram iti na letališču. Če vidite prizor, recimo, ko letalo zleti, pa avte letijo dol, to delamo mi, ne? Mi gremo na letališče, hčer je ostala sama delati in koordinirati in to vse sama. Je bil en Bolgar, pomočnik moj, ne? Je prišel tam, je pokazal, kako se skoči, si je razbil nos. Tako da tudi to ni bilo nič. Nakar se je ta eden asistent, ki je bil, se je spomnil in rekel, zakaj jaz ne bi posnel to
roka smo poslali tam, dajmo mi to posnet sami, ne. Nažalost, te motoristi so bili vsi moji, ne, in jaz sem odgovarjal za njih. Ampak, kakor jaz nisem na set, to jaz nisem odgovoren. Jaz sem šel na letališče, on je pobral moje fante, jih je izigral, praktično rekel, gremo mi to snemati. Oni so šli to snemati, brez mene, na kar mene pokliče moj fant in mi reče, Blaž, reče, lej Rok, problemi so, Aleš je padel, ne, si je glavo razbil, ma kako padel sem, kaj pa je delo, da je padel? Ja, smo šli snemati, ma kdo je bom dovolil to snemati? Ja, asistent, ma kako? Je rekel, ma je tako hudo, da ne vem, če bo preživel, ne. Meni je vse dol padlo, tako da jaz sem pustil, nisem mogel več delati, v avto, direktno na urgenco sem šel pogledat in glede na to, ker so mi pravili tudi, kaj je bilo vse to, to je bilo vse na nitki. In potem sem jaz stisnil producenta in sem mu rekel, lej, tale fant ima 2 otroka, ne, majhna 3. Če se mu karkoli zgodi, da ne bo preživel, sem rekel, kako ste si najebali. Sem rekel, izigrali ste mene in celo ekipo. Delali ste brez nas, brez stand koordinatorja, to je zapor za 30-40 let. To je huda kazen, da ti delaš brez koordinatorja. Ker stand koordinator na setu nekaj pomeni. Če ti delaš brez stand koordinatorja, vso odgovornost prevzame produkcija. In tukaj so se blazno ustrašili, Američani, ne? In so rekli, zdaj bomo pa vse naredili, da ga bomo rešili. Ne? In to je bilo res. Niso spali celo noč, iskali so najboljšega kirurga, to sreča, da se je to zgodilo v Sofiji, ker če bi se to zgodilo v Grčiji, ne vem, kako bi se končalo, ker tam ljudje se komi premikajo, te doktorja. To sem videl, sem jih imel na setu, pa ni nič. Tako da, moram reči, da se je vse srečno končalo, speljali smo, najlepše mi je bilo, ko sem ga šel iskat, 2 tedna zatem sem šel nazaj, ker to je bilo zadnji dan, mi smo šli domov, on je ostal v bolnici, je prišla žena njegova, pa otroci, in čez 2 tedna sem ga jaz prišel nazaj iskat, da sem jih peljal domov, ker nisem imel na letalo. Tisti je bil najbolj srečen moj dan. Res. Je zdaj z dečkom vse v redu, v bistvu? Ja, zdaj je v redu, vse verjetno ga poznate, to je Aleš Rozman, ki dela salte z motorjem, 2 sta na svetu. Ampak, če mi reči, vsakomu se lahko zgodi, najboljšemu se zgodi, ne? Ampak zakaj se je to zgodilo? Zato, ker ni bilo stand koordinatorja in ni bila koordinacija. Ki bi nekaj ustavil sistem. Ja, ne, on je vozil cel čas 450 kubičnega in 450 kubičnega so v njemu dali 125. Iz dvotaknega na 4-takne, to je razlika. In on je prišel gor na zadnjo stopnico, ko je preletel na zadnjo stopnico, balanca se mu je obrnila direktno v oku, 5 metrov direktno z glavo na beton, to je samo bukalo. Glavne sreče samo to bila, da so bili naši fantje, kar se tiče tega, res so takoj priskočili. Ker če bi čakali Bolgare, on bi umrl tam. Te so ga hitro, so ga bok, to, Aleš. In res so ga držali konstantno, ker niso prišli rešilci, jezik, vse. Mislim, res se lahko zahvalimo naših fantom, res, da so ostali, res, ker to gre za našega človeka, ne? Spet ima to drugače, ko ti pomagaš nekomu drugemu ali pa pomagaš svojemu, ker si ga videl zdaj 2 sekunde nazaj in zdaj ga pogledaš, ne vem, zdeformiran obraz, oko padlo ali pa kaj takega, ne? Res moraš ostati pribran in res naša ekipa je, kar se tiče te stvari, smo res enotni. Rok, mogoče še eno vprašanje, sodelovali ste številnimi, recimo Jean-Claude Van Damme, pa Jackie Chan, pa Chuck Norris, Jason Statham, Nicolas Cage, Robbie Williams, veste, kaj moram nadaljevati, mislim, se verjetno jih je kar nekaj, ne? Z Robbie Williamsom sem pa delal že skoraj na začetku 84 leta, ta Monkey, ta ena serija. To se je zdelo. Vidiš, kaj se izveš, ne? Ampak to so v bistvu nekatere imena, s katerimi ste sodelovali, ampak s kom vam je bilo najbolj veselje sodelovati? Najbolj mi je bilo pač z Jackie Chanom. Leta 84 sem delal ta Božji oklep, tam sem imel kar hude scene, prevračal sem enega džipa po stopnicah, in mi je bil tako simpatičen, vse kadarkoli sem mu naredil, jaz sem tudi takrat full karate treniral, je sam nogo stegnil, pa je rekel, ok, mi je bil tak full simpatičen, on mi je ostal najbolj v spominu. Pa tudi ta Mads Mikkelsen, on mi je tudi zelo simpatičen pri srcu, pa tudi kot človek je dober. Vem, da to vprašanje bi mogli vprašati na začetku, ne? Ampak kako se človeku porodi sploh ideja, da se začne ukvarjati s kaskaderstvom? Kako? Zakaj? Kaj se je zgodilo v vašem življenju, da se začnete s kaskaderstvom ukvarjati? Ste enkrat, ne vem, vozili motor po cesti in ste probali nekaj narediti, to mi pa gre, pa kako? To ti mora biti malo pri srcu, ne? V bistvu malček urejenega vsega tega, sploh da te to motivira, da rečeš wow, ne?
Moraš biti ta karakter, ne? Ker ne mora biti vsak kaskader. Reči, zdaj bom jaz bil in zdaj bom probal voziti. Neka predispozicija mora biti. Pa tudi usoda je malo, po mojem, tako ko ga spoznaš. Jaz nikoli nisem pomislila, pa sem pa roka spoznala, pa mi je že 1 leto, da mora. Jaz sem jih kar lovil. Ja, ti pusti mi, mi razrekla sem svojo službo, sve stvari in pol. Se spomniš, ko si me na prvi set peljal, ki nisem sploh vedela, si me na Vibo peljal in sem kar prišla v fitting. In sem dobila vlogo, se reka, da roka je zdaj. Če ostanemo pri teh znanih imenjih, ste s kom ostali v kontaktu? Z vsemi? Z vsemi, je? Ja. Kako tako, da greste, da se slišite? Sylvester Stallone, s temle, z Jasonom, kar. Imate skupno WhatsApp grupo, Viber grupo? Ne, sej. Si pošiljaš še neumnosti. Kadarkoli, evo recimo zdaj sem pisal, nisem direktno Jasonu Stedmanu pisal, ma sem pisal, ne vem, če si videl mes. Producentu, ja. Sem pisal producentu, ki ga je naredil Jasona Stedmana. Sem rekel, ti Steven, sem rekel, ko smo snemali, Jason Stedman je skozi govoril, da sem jaz najboljši, da je moja ekipa najboljša, da mi najboljše delamo. Pa naj se posname, pa naj se to posname na telefonu, pa naj ti pošle, da mi to objavimo, ko bomo imeli primer. Rekel, of course, seveda, bomo mi to naredili, Jason Stedman je med drugim tudi zdaj v tem filmu, Na svetu res je non-stop je hvalil ekipco, res. Ja, to ti mora biti eno veliko veselje. A pa je mogoče kdo, ki pa je bil malo siten, da je bilo vam naporno sodelovati z njim? Je bilo. To se ne pove. Mi smo na vaš vprašanje. Je bilo in je bil ta Jamie Foxx, zato ker ga mešam z... Jamie Foxx. Ki ga mešam z Megan Fox. Jamie Foxx, lansko leto smo snemali skupaj, glavno vlogo imel Robert De Niro, pa ona, pa ta Scott Eastwood. Tip v bistvu, jaz sem prišel na projekt, 2 koordinatorja sta bila pred mano in so jih nagnali in pač kot vedno spet mene so poklicali, brez priprave, brez vsega, ker une se niso pustili, jaz sem pa bolj tak, se pustim, da me pregovorijo. In mi začnemo delati, ti moramo delati fajte, ne moreš tako. On zna vse. Pridemo na en jaz, si bila ti na jaz? Jaz sem bila, ja. Si bila, ne? Vem, kaj ni hotel. Pridemo na jaz gor, da začnemo snemati, pride Jamie Foxx, pa Scott Eastwood, srce, fajte je delo brez problema, poslušal vse, z nami se družil. Ta Jamie Foxx se usede na stol in reče, jaz ne bom delal. Meni to ni potrebno. Ma čakaj se, kot človek božji. Ma tle imaš celo ekipo. To je 300,000, 400,000 ali pa 1 milijon tisti dan stane. Ma kdo bo to? Ti moraš delati to noč. Jaz ne mislim naslednjo noč spet celo noč preživeti, da me bojo komarli jeli, ker še bilo. Jaz bom komarila, tam na eno jezo. Ne, on ne bo. 3 ure smo ga prosili. In pol jaz pridem do tega njegovega agenta, pa dajte prosim, daj pomagi. Ljubodušno, daj to moram jaz končati. Je rekel, sej bom, sam fris rabam njegov, sam da se mi zasuka, bomo mi že z dublerji to naredili pole, ne? In nekaj komi smo ga pregovorili, da je prišel na set in skozi je jamro. Mi je prav uno, lansko sem kot človek božji, upam, da nam nikoli več stavljati. Ampak pazi, zdaj je spet povedal, če so se najbolj boji, ne? Spet igle, komarji. Ja, Zdaj bo pa Sarica nekaj povedala, kar se tiče teh komarjev in kako je ona končala. Glih z tega. Na moj dogodek na tem projektu na Teen Soldier, jaz sem bila dvojnica glavne ženske vloge in sem bila pač ves čas na setu, kolikor bi karkoli bilo težkega ali pa kar ona ne bi želela. In jaz sem pa fasala, sem bila pol na UKC-ju na infekcijski 2 dni. Ta zahodno-nilski virus, ki je še komarji. To je bilo zdaj ful popularno. Vsi komarji od mene so šli na in to je bilo res grozno, pa sem tudi med drugim šla v eno bolnico tam zraven Drame. To je bilo v Grčiji nad Solunom na meji med Turčijo in Bulgarijo, tako da sredi ničesar. Bolnica je bila taka, kot pri nas, ne vem, vsak kafič je boljši. In so mi čisto napačno zdravila dali, v glavnem sem po čudežu pač to oddelala, še potem v Bulgariji smo zaključili snemati ta film, tebi ni bilo ne na 2 dni. Smo snemali prometno nesrečo pač v bazenih pod vodo. In sploh ne vem, kako mi je ta virus šel. Spočenim Bobničkom. Ja, šel do Bobniča in mi razjedel virus Bobnič. Meni je usramotila. In se rekla, Rok, jaz sem šla s Spočenim Bobničem, sem delala 2 dni potope, vso prometno nesrečo, odigrala na mesto igralke vse. To si res zaslužim pohvala. Ja, bravo. Ta nesreča je bila pa tako, ne? Najprej je bila ena cesta, 150 metrov dol je bil jez in ni bilo nobene ograje.
In tam smo mi smo tam prevračali avto. Ne. In ko se avto prevrne, v bistvu režiser je imel željo, da se avto v zraku prevrne in da pade na streho in pol stopom ga izstrelimo, ne, in gre dol v ta jez. Tam so se vsi presrali, ne. Vsi so mislili, kako so mi zdaj ubili tam, ne. Ta avto, tako bo šel dol. Ampak mi smo to naredili, ko je treba, do milimeter, koliko smo zarisali, tako smo naredili. In pol je Sara naprej, ko je šel avto v jesa, ne. Ja, pa se po bazenih snemala. In pol je Sara v Bolgariji v studiu v bazenu se je potapljala in to je delalo. V glavnem, vse, kar je Rok zarisal, do tle bo letel v avto, tu se bo prevrnil, tu bo to naredil, tu bo to, točno tako je bilo. Dobesedno v decimeter, točno tako. Ja, brez metra, brez nič, vse je bilo tako kot... Temu se reče Tako je rekla profesionalci. mama od režiserja. Ja, magic. Mama je prišla in je rekla, veš, ti bi mogel poslušati Roka. Rok je rekel, da bo avto tukaj pristal, ma ti nisi poslušal, ti si gledal, kako se bo avto šel v jez dol in nisi posnel, koliko je treba. Evo, treba poslušati profesionalce, ne? Tako je. Mi si vzamemo nekaj pauze, potem pa bomo govorili o Samuel L. Jackson, Ryan Reynolds in Salma Hayek. Da vidimo, kaj so počeli tukaj pri nas, nekje v bližini. Četrtek, 21. september je v jutranjem pogovoru danes z nami Rok Cvetkov, Sara Ratoša in Jasmin Hadžič. Še enkrat lepo pozdravljeni si trije. Dobro jutro. Dobro jutro. Moram priznati, da pogovor bo v celoti na YouTubu. Tako da dajte pogledati na YouTubu, kaj vse si bomo in kaj smo si povedali. Ma zdaj prihajamo na en tak malo trič trač, ma v bistvu se nas ful dotika. Ja, allora, mi smo slišali, vi ste snemali film tudi tukaj pri nas v Rovinju, kot ste rekli, na Reki, v Trstu, in nas zanima, oziroma smo slišali, da so Samuel L. Jackson, Ryan Reynolds in pa Salma Hayek bili tudi v Šalarji, tukaj pri nas v Kopru. A seveda so bili, sem smo morali biti tiho takrat. Nismo znali nič povedati, ampak so bili, proti večeru so hodili k meni v telovadnico, sem jih pač pripravljal za snemanje, ne. V Trstu smo imeli kar nekaj fajtov, tam na tem trgu smo precej se streljali. In v Rovinju smo imeli tudi precej tega, ne. Sem jih mogel nekje pripraviti in najbolj zihar sem bil, sem rekel, najbolj siguren sem, da gremo pri meni, in smo hodili k meni in smo tukaj delali. Ko spali so v Trstu v Savoju, vozili so se sem. Zdaj ti povem anekdoto o tem filmu, čakaj, da ti povem. Oprosti, pa se mi zdelo, da sem videl Salmo Hayek v Šalarji, noben mi ni Jaz sem rekel, da sem jo videl. Ne, v bistvu je ena druga stvar. Jaz sem nekega dne tako malo menjavam kanal in vidim eno koniso in vidim Rovin v konisi. Ma nisem vedel, da gre za Rovin, ne. Nisem niti poštekal takoj. In jaz ono, Tina, prej pogled. Tu bi mogli iti mi na dopust. Ja. Pol vidim Rovin, Ryan Reynolds, jaz ga pogled na IMDb in takoj vidim, da je to bilo dejansko tle snemano pri nas. In pol sem poštekal, da je to v bistvu ta film. Če greš na Instagramu, se sem slike objavljal na gor. Ja, smo videli tudi to. Vem uno anekdoto, da je Samuel Jackson bil nekje v neki pizzeriji v Trstu, ne? In se je to potem takrat ful bralo, govorilo. Tudi, ne? Ja, tam mene so skoraj ubili. Zakaj? Ma je prišel Samuel Jackson do mene in rekel, Rok, kje je dobra pica, sem rekel, pet z mano, ne te peljem. In ga peljem v pizzerijo in tip se res naje pico, ne? In pride nazaj in napiše, prav, peš Rok, v Italiji imajo dobro pico, mi se rekel, kakšna Italija ima, to je Trst, Slovenija. Ti so v Sloveniji. Ja. Na domačem pragu. Ja, to je bila cela štala v tem. To Trst, to je Slovenija. Si predstavljaj Samuel Jackson v Ameriki, Trst, Slovenija. Veš kaj je naredil? On je šel na Instagramu. Ja, on je na Instagramu objavil, sem jedel najboljšo pico v Sloveniji, v Trstu v Sloveniji. In pol je bilo ne vem koliko lajkov in pol so ga vprašali ti. To je tebi rekel, da je to Slovenija, ne? Ja, Rok mi je rekel, ne? Tako, Trst je še vedno naš, tako je. Cela štala in pol ne mogel zbrisati, ma je imel že 2 milijona lajkov. Ja, že videla cela Slovenija. Rok, zdaj imamo zdaj eno tako hollywoodsko, malo bolj mogoče simpatično ljubezensko vprašanje. Torej, slavne ženske. Ja. Da je mogoče še vedno pri vas odprta ta dilema Jennifer Aniston ali Monica Bellucci, ali se v teh letih pojila zraven še kakšna tretja? Da ni več samo dilema med dvemi, mogoče še kakšna zdrava. Ma ne vem, včasih mi je bila res ona Jennifer Aniston, mi je bila kul, ne? Monica Bellucci mi ni bila nikoli tako simpatična, me je vse, ne? Ampak mi je bila bolj ta Jennifer. Dobro. Ampak zdaj, ki jih pogledam, nič več nobena. Mogoče kdo drug. Ja, Margo Robi, šoma. Imamo eno tako zanimivo igrico za vas. Rok, boste odgovarjali.
Pa me zanima... Preveč jaz govorim, najmalo oni dva. Pridejo tudi oni na vrsto, brez skrbi. Lahko tudi na to odgovarjajo, Tudi če na to želijo. lahko odgovorite, tudi vi, konec koncev. To bomo zdaj predstavili neke zanimive scenarije, pa me zanima, kako in kaj bi se odločili. Če bi morali očarati neko hollywoodsko zvezdo z enim lokalnim slovenskim produktom, kaj bi izbrali, kaj bi predstavili? Ne vem, oni nogometaš bi rekel sebe. To je tudi produkt, ja? Ja, res je. Sara, Jasmin? Ne, veš kaj bi... Kaj še domač sladoled, znaš? Ma kaj, ne, čakaj, jaz sem to rekel prej. Ja, okej. Sladko, mi smo za Jaz bi jim sladko. predstavil, recimo, bi rekel, pridite pogledati Ankaran, ki je lepa, ne? Fritole, ne? Bravo! Ja, okej. Sara? Odvisno koga. Okej, Dej bi ime konkretno. Leonardo DiCaprio. Bobiče za njega. Bobiči za DiCaprio. Torej. Stal bi navdušen. Ne vem, zakaj to vidim naslov članka. Če bi peljali nekoga na dobro večerjo, kam bi ga peljali? V Slovenijo govorimo, Slovenija, tle ne? pri nas nekje. Ne? Lokalno, neko lokalno. Marezige. Definitivno zaradi razgleda. V Kariolo bi peljal. Ja. In na vinsko fontano. Da bi napil Se kakšne dobro igralke. pije, dobrega vina. Ja, sem vedela. Jaz bi pa rekel tako, prid k meni, tem speko roštili jaz. Tako. Krog ima tudi lepo lokacijo, Ja. Dobro veš, da. tako Dobro da veš, res, da. ko rabi človek počitek, prideš tam in je čisti mir. Ja. Zdaj vem, kam prijeti. Sara? Res. Ne, Kam bi kaj še peljala? Ankaran, mora, kaj sta ovo? Ma pri nas na Bali, meni ful všeč Piran. Piran je tak res specifičen s tem ovalnim trgom, tako baročnim. Tako da mogoče kam v Piran. Res ne vem, kjer je lokal, ima Piran se mi zdi tak edinstven. Okay. Ma ne veš, kaj se mi zdi naumno, Piran, Ankaran, Koper. Jaz mislim, da je cela Slovenija tako lepa, Ja. da Res je. vsi, ko pridejo sem, so tako navdušeni. To je res. Jaz sem Prvo bil zdaj enega čistočo, producenta, tle je ne? bil. Smo bili v Zagrebu, ki pripravlja Rambo, ne? Se neki menimo, da bomo Rambo delali drugo leto. Smo šli ene lokacije pogledati in se je rekel, veš, jaz gremo v Italijo, v Milano, neko tekmo, da je bila v soboto. Je hotel gledati. Ne? Ja, Inter Milan je bil. Jaz sem rekel, pa gremo v Slovenijo, ne? Pa te jaz malo Slovenijo razkažem. Ne mu se je zmešal, on ni mogel verjeti. Jaz sem ga peljal od Pirana, okrog, po Slovenijo. Ne, on ni mogel verjeti, rekel on, da take zemlje še ni videl. Rekel, to je tako čisto, tako lepo, čisto navdušen. Je rekel, Rok, deli kar delaš, mi pošilja zdaj me, hočem, da snemamo v Sloveniji. Ja, Super, kolegi. super. Na Parecagu lahko tudi nekaj, da ravno končno Parecag ne ima, da bi... Obrno pa še če vam se Je problem. Sam ne znamo izkoristiti, pri nas ne znajo. Ne? Recimo Hrvati ful vlagajo v tem. Ne? Ful. Recimo Hrvati zdaj bojo s 1. januarjem bojo dali 30% povračilo tega davka. Ne? To takso, pri nas je 25, ima 1 milijon. Ma kaj bo 1 milijon? Jaz če prepeljem projekt za 50 milijonov, da bojo zapravili v Slovenijo, kaj če s tem milijonom? To moraš imeti odprto, a ne? In to ne moreš dopovedati, to kultura nima, to ministrstvo za kulturo pri tem ne bi smelo imeti prste vmes, ampak bi moglo imeti država, ministrstvo za finance, ne? To bi mogli gospodarstvo prevzeti, kot kar imajo drugod po svetu. Če ostanemo pri zvezdah, koga od svojih prijateljev bi predstavili neki hollywoodski zvezdi? Imate kakšnega prijatelja, ki bi ga, veš, to pa je moj prijatelj, moja Ali pa prijateljica? kakšnega, ne vem, znanega Slovenca mogoče. Ali pa mogoče, ja. No, sem bolj za prijatelja. Kako ga predstavljati za Slovenci? Imate kakšnega prijatelja, tako, ki bi rekel, ja, evo, veš to, evo. Preveč Roka Cvetkova! Vsi ga poznajo že. Ja, Razumeš, sej. on je prijatelj. Ja, to je bil to tricky question, ne? Ko imaš zvezde Po mojem ste preveč po svetu naokoli, to za preveč časa, pa ne veste več Ko bilo koga. kam prideš, ono, hej, čau, ono, čau. Ja, jaz moram res priznati, Znam jaz pa res vse. sploh ne poznam te naše, tudi igralce jih ne poznam več, ker zdaj ta stare so pač toliko starejši, tam mlado generacijo sploh ne poznam, ker itak se pri nas nič ne snemajo te naše limonade, ker to jaz ne Ti morem. poznaš Hollywood. Ja, one pa poznamo vse, pa delam Okej. skozi. Katerega slovenskega glasbenika bi, ali pa mogoče ste že predlagali nekomu, ki hoče spoznati Slovenijo iz Hollywooda? Ne? Glasbenik jaz niti ne poznam. Jaz poslušam umno tehno, elektronsko. A ja, Jaz sem čista valjda. out, ja. Ja, itak. Ma, jaz moram reči, da kar sem govorila tako s temi igralci hollywoodski, so vsi ful navdušeni, kaj se je, kam iti, katere kraje pogledati in ja, hrana največ. Kar se tiče What is muzike, the best? ni toliko. Ja. Njih ne.
Imajo dovolj svoje. Ne dotakne naša muzika. Ne? Prej, Bolj kakšen Beograd in to, veš, to, ja, bači, to je njih, veš, ta duša, ne? Torej neko Gučo bi Avseniki poklicali, če naši. ne. Ne, Avseniki že poznajo, verjetno. ampak to sem se prej spomnila, ne? Za znano osebo verjetno pa vsi poznajo Dončića, ga poznajo. Ja, da. Ja. Dončića Da, vsi da. poznajo, recimo jaz, ko sem lani snemal s producentom iz LA in ta prvo, ker sem mu rekel, če pozna Dončića, ne? Je rekel, seveda ga poznam. Sem rekel, poznaš Saša Vujačića? Je rekel, seveda ga poznam. Je rekel, moj sin zdaj bo šel trenirati za Lakers, ne? Sem rekel, le, jaz ti lahko pomagam, jaz poznam Saša Vujačića, on bo zdaj tam pomočnik trenerja. In ko smo si navezali kontakte, sem jih predstavil in pol nisem več spraševal, kaj sta naredila, mislim, da sta Evo, super. ostali na vezi. Ja. Pa Melanijo Trump poznajo vsi Slovenije. To je. Ja, to pa je res. res. No, To evo, pa še res. Čančarja, ne? Čančarja, pa Čančar. Dragića Ja, verjetno. športnik je. Sam ne boste verjeli, kjerga Slovenca najbolj poznajo v Ameriki. Zdaj Jaz sem ko pa. tudi mislil, da je Dončić, pa ne. Ne, jaz bi rekel Dončić zagotovo, ampak če ni. Ne, Kopitarja. Ja, Kjerga koli v Ameriki, Zadnji sem rekel čas, ja. Slovenija, Kopitar. Ja, Ja, seveda, Ja, da. on se mi On je zdi bil pa res zvezda, ne? tisti, Ja. prvi, ki je nek Ja, preboj ja, naredil. ja. Najbolj ga poznajo. Dobro. Dončića poznajo vsi, ampak tiste, ki so bili v košarki. a ne? Zdaj imaš tako, eni so maknjeni na košarku v Ameriki, eni so pa na... In koga imamo še tu z obale, ki se potaplja na dah? A ja, Alenko. seveda, Alenko Ja, Artnik. točno. Ja, Ki ruši, Alenka. jaz mislim, da vsak Ja. mesec ruši rekord. Ja, Ja, dobro. ja, ona skozi ga podela, ja, skozi. Res. Super, vidimo, da imamo dobro družbo in nadaljevali bomo s to zgodbo že čez nekaj trenutkov, stanite z nami. Četrtek zjutraj, 21. september, v dobri družbi smo taki kaskaderski, taki polni adrenalina. Tudi naš intervju je poln adrenalina in lahko si ga ogledate v celoti tudi na našem YouTubu. Bo zelo, zelo kmalu, tako da dajte si privoščiti ta čas za poslušati ta pogovor, ki bi lahko trajal po mojem neskončno, po mojem za Res en je, celovečerni res film bi je, lahko trajal, res. pa nas malo preganja čas. Rok, nekoč ste omenili, da bi se radi preizkusili tudi v vlogi režiserja. So te sanje še vedno žive ali to zdaj prepuščate Aleksu, Patjaši? Ja, v vlogi režiserja v bistvu jaz sem en del, a ne, kar se tiče, pa če si ti stand koordinator, moraš znati tudi režirati. Ampak jaz sem tak človek, jaz rad delam to, kar je moje delo. Ne? Jaz režiram svoje akcije, drugo pa prepustim sinu, ker moj sin je tudi kar precej dober za te stvari in bojim se, da karkoli naredim, ker me bo on popljuval. Ekstremno So dobro. se že obrnile vloge, ne? Ja, zdaj so se vloge obrnile. Ja. Ja. Eno vprašanje za vse tri, v bistvu, že nekaj let se govori o tem, ne, da v bistvu za stante ni neke prave take nagrade, recimo kot so Oscarji. Bi bilo prav, da bi med Oscarji recimo bili tudi stanti, ne, in stant koordinatorji. Ne, sej to Schwarzenegger je naredil, ampak v bistvu, evo, moram povedati, jaz sem delal eno serijo McMafia, ne? In je bil ta Emmy, jaz sem bil nominiran za Emmy nagrado v LA-ju. Ampak, ker sem Slovenc, ker nisem Anglež, so me na vsak način, je bil en moj pomočnik, sem dobival maile, da pač imamo nominacijo, veš, ti nisi vsak, ti nisi to, nisi uno, dej, da mi pošljemo, vse kolej, zaradi mene naj gre kdo če. Ne? In pol se je producent užalil in je rekel, ne, če Rok ne more, ne bo šel nobeden. Ne? In pol so medalje, nisem dobil nagrade, jasno. Točno sem vedel, da je nam dobil, ker nisem od tam njihov, ker tam, če nisi Anglež ali pa Američan, nima šans. A to zelo vpliva v bistvu, da... Zelo, ja, to je... Oni Se nas... čuti to, da prihajate iz Slovenije, skratka, to kot, tudi ko ste na terenu, ali je samo kar se tiče teh kritičnih nagrad, financ verjetno tudi drugače? Ma ne, kar se tiče financ, imamo kar cene, no, Ok. tako, zelo blizu, včasih tudi boljše, no. Odvisno od producenta, če delaš z enim producentom, če te hoče, a ne, lahko nabiješ ceno, kakor si želiš, a ne, to ni noben problem. Tudi Angleži včasih so manj plačani kot mi, a ne. V bistvu Ampak to je redko, to se redko v zgodi. Plačanci 4, kot ste prej omenili, je bila tudi vaša hčerka, Tjaša Perko. V vlogi je v bistvu bila double za Megan Fox. Ona je pa glavna dublerka od Megan Fox. Tako. Pa tudi vaš sin Aleks Cvektov je pa vmes zaplaval tudi v glasbene in šele potem tudi v filmske vode, če se ne motim. Med drugim se je preizkusil tudi v vlogi režiserja. Zdaj, kako vi to sprejemate, oziroma ste si moče potihem želeli, da bi ostal samo v kaskaderskih trogih, oziroma kako ste si želeli mogoče za njega kaj drugačnega, mogoče tako najboljše Ma vprašanje. veste, kako je on, ko je bil majhen, on je ful neumnosti delal s temi motorji, ne? Res, on je se začel vrteti po zraku in ne vem kaj, jaz sem se malo ustrašil.
Ne, ko smo se mi preselili v Koper, to je bilo na 20 let nazaj, tle na železniški postaji, on je bil star 10 let in je 50 metrov skočil. Jaz sem mu držal motor, da je šel gora, ne, ker je bil premajhan, in skočil 50 metrov, 2 vagona je preskočil in si je sam rampo dvignil, da je to naredil, in takrat sem mu ustavil motor, sem rekel, zdaj pa ti neš več skakal. In potem ten cajt je bil mir, pa je šel na cestni motor, pa sem hodil na Grobniku, ki je tam dirkal, in sem rekel, tudi to ni zate, jaz ne bom tekel, da boš ti padel, da se boš kaj polomil, rekel, zdaj pa tudi to ne boš več delal, motor je konc zate. In potem mi on enkrat reče, ne, jaz bom pa DJ-ja, ne, zdaj, kdo je pa v naši familiji muskontar, da boš ti muskontar. Mora začeti. Ja, on si nabavi ene inštrumente in začne delati in res rata uspešen in je tudi s Tiestotom in s temi, je kar po Amsterdamu je hodil rolet, je bil na top listi, je bil res dober DJ-ja, ne. In pa je rekel, tato, jaz bom študiral muziko, ne. Okej, ampak sem rekel, izberi kamor češ, jaz ti ne bom se mešal. Je rekel, ali London, ali LA. Ma rekel, veš kaj, grem raje v LA, ker tam je toplo, ne gremo se upisati. Mi se usedemo na letalo in gremo v LA, ne. In mi začnemo gledati ta studija, ne. In on na koncu mi reče, ma veš kaj ti boje? Njih jaz lahko učim. Ker te to vse obvladam. Rekel, kaj? In so rekel, Aleks, to se moraš ti sam odločiti, ne. In mi pridemo domov in on meni reče, jaz sem se že upisal na režijo, jaz ga na režijo študirati. Ma sem rekel, ma ne zaradi mene, ne maram, jaz sem si želel, ne, ampak nisem jaz sem si želel, da je to, da ostane v familiji, ne, ampak je rekel, ne, se rekel, ne, Aleks, ne, zaradi mene ne maraš, jaz to ne maram, me to ni všeč, jaz tega ne maram, ali uma sem se naredil, ne, in ne, on bo študiral režijo, on se sam upisal, si najel stanovanje, ok, sem rekel, če se odločil tako, šel 4 leta na faks, si najde stanovanje, jaz ga peljem v Milano na letalo, z Ruzeka, sem rekel, beži. Pa naredi se deca, da bi se malo kako je biti sama, ne? Pa se je naredil? Ja, in on pride v Eleo in me kliče, ma veš kaj, tato, jaz sem prišel tukaj v to stanovanje, ne? Ma na internetu je bilo vse opremljeno, ma zdaj je prazno, jaz se moram vse sam kupiti. Jaz sem rekel, lahko ti bom pomagal, enega frenda Eleo sem jaz poklical, sem rekel, ti bom povedal, kako narediti. On pride do njega in mu reče, tle imaš kombi, tam imaš Ikeo, in se nabavi sam. In tako je 4 leta. Prvo leto je rekel, da je bilo težko, ampak pol se je tako navadil, da... Je zdaj še vedno tam? Ne, zdaj je tukaj. Zdaj je tukaj? Zdaj je tukaj, je bila korona, pa če ne bila korona, bi tam ostal verjetno, ne? Ampak delamo pa z Američani skozi. Ok, torej, kot smo že prej govorili, Plačanci 4, 2 leti nazaj ste snemali film in prihajajo danes tudi na naša platna, torej si jih boste lahko pogledali v Cineplexu. Sicer so se že predvajali na Kitajskem ta vikend. V enem vikendu na Kitajskem se je film predvajal in menda je izbran za kar najbolj donosnega, tako da so v enem vikendu so 11 milijonov pobrali. V enem delu na Kitajskem, ne za celo Kitajsko. Ok, ampak premiera je pa bila že v torek v Zagrebu in v sredo v Beogradu, danes v Ljubljani. Tako. In tudi po Cineplexih v Sloveniji bomo lahko danes zvečer gledali ta film. Tako. Nas zanima, na kakšen način lahko nekomu iz Kopra, iz Slovenije uspe priti k takšnemu projektu. In kaj to sploh za naš film, pač za slovenski film, kaj to pomeni? Veste kaj, na tak projekt prideš, to ne moreš priti čez noč, ne? To nekdo te more poznati, nekdo te more zaupati. V bistvu ker ta je velik projekt, jaz se nisem niti prijavil za ta projekt. V bistvu je bilo prijavnik, mislim, da nekih 90 koordinatorjev iz celega sveta, mi je rekel producent, ampak on v bistvu pač se je odločil za mene. Enostavno me je poklical, jaz sem bil lik na dvorišču, vidim, me kliče ta producent od Millenniuma, kaj sem, če bi delal, sem rekel, jasno, da bi delal, ne, sem verjetno ga nem dobil. Ne, rekel, jaz sem se kar odločil zate, da boš ti delal, ne. In tako sem ga dobil, čisto enostavno, nič nisem, ne prijavil, ne klicaril, oni so me same klicali. Ampak klicali so me pa zato, ker jaz sem delal hit Me Vai Bodyguard, to je bil isti producent, in so bili zelo zadovoljni z mano in so rekli, hočemo s tabo delati. Tako da super. Me vlečejo, zdaj hočejo še naprej. Odlično. Poleg varnosti, seveda, kaj je največji izziv pri snemanju enega tako velikega filma, kot je Plačanci 4? Poleg varnosti, torej na samem setu. Dej naj oni odgovorijo malo. Tako, Samo adrenalin itak nas poganja pol naprej, ne? Iz akcije v akcijo. V glavnem snemanje, ne vem, traja, ne vem, po 12 ur, ti jih mogoče začutiš 4 ure. Priješ domov zmatran, sploh ne veš, od čega si zmatran, ker je akcija, non stop.
Ne? Ja, največji izziv mogoče pri plačancih je bil res to, da smo v koroni snemali Ja. in smo mogli čarati s temi testi, s tem, kdo je pozitiven, kdo ni, kdo lahko je dvojnik dvojnika, čarati, smo vmes boleli pa tako. Pa te nočne snemanje, večina je bilo nočnih snemanj in se pol bioritem čez smeš, po 3 ure na dan, 12 ur, 14 snemaš. Ja, jaz nisem na nobenem projektu tako stradal, kot sem tam. To je bilo tako. Jaz sem mogel delati in main unit in second unit. V bistvu main unit je ta prva ekipa, ki so glavni igralci, second unit so pa same akcije. Ne? In so me hoteli in tam in jaz nisem nič spal. Ne? Jaz, ko sem prišel domov, nisem imel nič las. In dobro, da je bila Sara, da mi je pomagala. Zdaj pa vem, kaj je bilo. Pridem dan potrka v mojo sobo, mislim na vrata in reče, meni lasje izpadajo. Jaz sem vsako noč spim z glavo navzdol, da malo prekrvim lasišče. A imaš kakšen dober šampon? In moram jaz, da meni šampon. Porabil 2 dneh celo bočico šampona, pa se še tuširal, z njim sem zvedla. Pa lasje so zrasli, ampak on je bil z glavo navzdol in masiral lasišče. Ja, živce je nič spal, po 2 uri, jaz sem na setu spal, ko nisem snemal, sem spal, ker sem mogel biti iz enega seta na drugega. Koliko časa vam tako obdobje, ko se snema to film? Ok, po 12 ur, ampak časovno mislim, da mesec in pol. Mesec in pol. Ja, oni so bili mesec in pol, jaz pa 3. 40 snemalnih dni, en za drugim. Pa tudi kdaj niso Dobro, tega. kajde, kakšen dan je bil, ampak res je bilo redko, zato ker so hiteli, da bi pač to nadoknadili vse, da to gre. Večinoma je bilo 6 dni v tednu, večinoma, pol je bilo kakšenkrat Prav pol meni so dneva. pa najbolj noge stradali, ne? Pa jim je Sara rešala. V glavnem, To sem jih ful od vseh hvaležen. nas mladih je bil Rok najbolj. Ja, on je največ Ne glede na njegova So leta, leta on je- izkušen, se vidi postavljen. srce, da je v temu. In za njega ni bila ura, ne? Ali je to bilo zjutraj, ali je to bilo popoldan, ali zvečer, on je bil. Če je treba, to je to. treba. Gremo, zdaj, cak, to, uno. Kaj bi mogoče za zaključek tega čudovitega pogovora povedali, kaj bi sporočili, kaj bi predlagali nekomu, ki želi delati to, kar počnete vi? Kako začeti, kaj je glavni moto, kaj si ponavljati vsak dan, ko postane težko? Ja ne, noben se ne navadi čez noč, v bistvu ti moraš biti rojen za to zadevo, kar jaz delam, a ne, že od majhnega, pač moraš čutiti to vase in začeti to delati. In pol s časoma, ko to začneš delati, ti vidiš, a si za to ali nisi za to, a ne. Tako sem jaz začel, ne, pri meni je to trajalo kar dolgo časa, ampak kot otrok sem bil pa res uno. Ni bilo drvo, da nisem splezal do vrha, ni bilo stolpnice, da nisem dol skočil, ni bilo, da nisem imel preplezo. In pol, ko sem začel delati te filme in počasi pol prideš do tega, ne. To je res tako glede Ampak- veščin, ja, ti imaš ful teh znanj športnih. Ja, in moraš obvladati avte, motorje, fajte, precej stvari, a ne, ko ti prideš na set, takoj vidiš, tudi recimo jaz ljudi, a ne, tam od 100 ljudi, jaz točno vem, kjer, ko že hodi, vidim, ali bo znal narediti ali ne, kje ga bom dal, ali ga bom pravilno, se pravilno odločil, do danes se nisem motil, vse se pravilno, tako da smo vedno naredili tako, kot je treba in zato pa imamo tako delo in to je tisto, kar ste me prej vprašali, kako prideš do take projekte, ne. To so te izkušnje, leta in dokažeš, koliko zmoreš, te producenti pa režiserji te spoznajo, vidijo in pol ti ponujejo posla, ne. Recimo mene, jaz, če bi hotel delati, če bi vse sprejemal, bi rabo še 10 takih, kot sem jaz in še ne vem, če bi še. No, letos sem delal tudi kar huda serija, SAS sem jo delal, drugo sezono sem jaz delal. Če poznate to Nemška. drugo svetovno vojno, ne, britanska. Britanska? Britanska. Sara, Ja, kaj ti praviš? kaj jaz pravim? To, kar je povedal Rok, je vse zelo drži, sploh te pač glede teh veščin, športnih znanj in tako naprej, treningov, avtomobili. Ampak kar je tako zanimivo, kar veliko krat se ljudje ne zavedajo glede filma in sploh filmskega sveta, da ko snemaš film, ni red carpet. Je tako, vsi delajo zelo trdo in je en tak res, vsak filmski projekt je en tak mozaik vseh raznih departmentov, od ne vem, kamere, make-upa, režiser, pač vsak doda svoj košček, ta kamenček v mozaik in nič ni tako glamurozno, mislim, fancy, šmenci, pač tisti red carpet je samo zaključek, je samo tisto, kar vidimo na Oscarjih. Predtem je pa ogromno trdega dela, neprespanih noči na Rok. Ja.
pač tega, da si stran od doma po mesece in mesece, tako da je kar dosti teže kot zgleda, tako nisem tisti blišč na koncu greš v kino, kar je krasno, no, ampak. Veš pa, če ti delaš film za 1 milijon ali 2 milijona, ne, je drugače. Če pa ti delaš film, ki ima budžet 120 milijonov, pa ti imaš svojo ekipo, pa niti ne veš, kaj boš delal, ne? Pol šele zveš, recimo režiser se v momentu spremeni in reče, da jaz bi rad to tako, jaz bi rad to tako. In to je tisti ten tak občutek, a kaj, če mi ne bo uspelo, kaj, pride malo nervoze. Ja, pa nič ne sme zatajiti, ne? Ne smeš ni, tam mora iti, ker recimo, če karkoli narobe narediš, takaj zatajim, z moje strani ekipa, recimo tisti dan je lahko 1 milijon, ne? $1 milijon lahko stane in če jaz zatajim, je konc. Jaz pač nikoli več ne bom delal, nikoli več me ne vzamejo na seta, ne? Recimo, evo, primer, lahko rečem en primer, ko sem ga delal, ti veš, ko sem je prišel kaskader iz Londona, da bo pač prevračal avto, ne. Tam ekipa vse se sestavi, da bomo snemali, to je $500,000 je bil tisti dan. Pride tip in reče, jaz tega ne bom prevrnil, ne. Zakaj ne? Ni rolbanov, rolbari so noter, ne. V CV-k sem, to je džip, to ne rabiš. Ne, jaz imam svoje pravila, če tega ni, jaz ne. Tip se je obleko in je šel in nisem ostal sam. Kaj boš, jaz sem se preobleko in sem mogel jaz narediti, ne? Ja, rekel, zdaj boste pa videli. Res, mislim, to sceno, če si boste pogledali, ko bom pokazal, mislim, to je, ni besed. Se vidi stari kaskader, maček, ni to, ne bom. Nema čelade, nema ništa. Pripravi to, čelade, blazine, veš, nekateri hočejo imeti 100% varnost. Ne vem, če bi, pardon, ampak glih samo to sem hodila povedati, Jasmin, kako z nekim že prav žarom v očeh razlaga, govori, njega se res se te vidi, da si velik fan tega in konc tu je roka. Jaz sem ga gledal, čez cesto, ko sem bil klinac, sem prišel iz Ankarana z avtobusom, samo da sem gledal njegovo predstavo tu, ker so ga spuščali z dvigala, so ga spustili dol na avte. Je bil v avtu notri in koliko, 50 metrov? Ne, 30. To je bil rockstar, veš, ampak življenje te pač pripelje pol. To so pa one želje, ne? Ker se ti vsak dan nekaj želiš, vedno nekaj delaš, vedno delaš take stvari, da te privlečejo, da prideš do konca, na koncu v bistvu do tega, da ti postaneš kaskader. Kaj pa bi ti pol, recimo ti, ki ravno govoriš s tako zelo veliko vnemo, s tem velikim srcem, kaj bi ti mogoče svetoval nekomu, če se želi, tako kot si ti nekoč mogoče si želel? Dobro, gled, tako, jaz sem bil tako, da povem najbolj iskreno, jaz sem bil taka mala baraba, ne? Jaz sem bil že s 13 leti sem se kupil prvi avto. Pol veš, kje sem bil, kje je bil motor, 13 avto, motor, to, pretepal milijon. Važno je ostati zdrav v glavi in kar se tiče takih stvari, pa res moraš biti 100%. Ne? Ko se greš za enega kaskaderja in ko delamo kakšen prizor, moraš biti 100% z glavo na tem mestu. Ne, glede na to, da mi sodelujemo s Hrvati, z Srbi, z vsemi, da mi ne treniramo vsak dan skupaj, da se mi poznamo dobro. Ampak je res, kot je rekel Rok bo postavil tega tam. On točno ve, kam bo koga postavil, da bo to izpeljano perfektno, kot da smo vsak dan skupaj na kavi, jemo, pijem. To je res tak tim. Mala vojska, Rok, si generalno v bistvu svoje male vojske. Odlično je, jaz bi se vam iz srca zahvalil za ves ta čas. Moja kolega boste še kaj dodala? Jaz bi samo povabila, Firptu je ful, ampak jaz bi samo povabila, tako kot je rekla Sara prej, ne, torej ogromno enega dela, ogromno enih ur, ki ste jih porabili za ta film, za pač posnet in vse skupaj. Dajmo si to pogledati od danes dalje v Cineplexih, torej Plačanci 4. Tako. Če nas najdete v filmu, seveda. Tako, ja, to je to. Naši fani že kupujejo karte in pošiljajo. Se kupu karte, čakam, da vas vidim. Dejansko res, redko kdo se bo videl na to filmu, ampak jaz moram priznati, da se bom jaz videl. Ti se boš videl. To je že... Ja, moram reči, res. Plačanci 4 zdaj, ne? Kar se tiče naše akcije, avti, fajti, nič CGI-ja ni. To so vse ta prave. To vse, kar se vidi. To mislim, da je najboljše vabilo zdaj to gledati. Res je. Nekaj ni CGI, tle ni CGI, zato smo bili pa mi, nekaj mi ne, da nas CGI ne obstaja. Mi še na kodak snemamo, na to staro film. Tako da, če bojo zavrteli še ono nesrečo na koncu. Zdaj je špojlal, zdaj ne bo zdaj še nekaj. Koliko ima Jackie Chan navado na koncu filma, pokažejo vse. Res lahko zahvalim našim fantom in to je bilo res tak projekt velik,
ampak res uspešen. In res je ga za pogledat, lej, ko vidiš to akcijo, ne moreš. V največji koroni smo ga snemali, ne? To je bil velik problem. Zato si ga pa tudi zelo, zelo želimo ogledati v kinu. Najlepša hvala Rok Cvetkov, Jasmin Hadžič in Hvala Sara tudi vam za Latoša. povabilo. Hvala tudi vam Hvala in za vsem povabilo. gledalcem in poslušalcem Radio Caprice. Poglejte si celoten posnetek na YouTubu. Boste uživali brez skrbi. Manca in Aljaž. Radio Caprice. Dobro jutro, Radio Caprice.